na enem kupu, na eni strani je ogromno računalniške robe, ki se jo meče stran zaradi nekih ekonomskih razlogov, gospodarskih, kakorkoli. Na drugi strani imamo pa del prebivalstva, ki praktično nima nič z področja digitalnega udejstvovanja, ne. Tako da v bistvu tukaj poskušamo vire, ki obstajajo, to so poleg računalnikov in opreme tudi znanje, čas, energija, veselje vseh sodelujočih, usmeriti v neko koristno družbeno stvar, ki v bistvu hrani tam, kjer je najmanj, ne, tam, kjer ljudje nimajo. Kar izvajamo, je zbiranje računalniške opreme, ki vdahnemo novo življenje, nekaj let življenja, s tem, ko jo obnovimo, očistimo in potem na to opremo, kadar gre za računalnike, naložimo operacijske sisteme, odprtokodne operacijske sisteme, ki so narejeni od ljudi za ljudi. Torej Linux, ki je v celoti poslovenjen in pripravljen za uporabnika, da praktično računalnik tako rekoč na ključ, da ga samo vklopi in začne uporabljati 300 na uro. Po Sloveniji imamo več lokacij, 6 trenutno jih obratuje, da so prav lokacije, kjer se da prinesti računalnik ali pa ga od tam odpeljati. V 11 letih, odkar delamo, smo nekako prišli na povprečje 500 računalnikov na leto oddanih. Smo pa med pandemijo recimo kar precej povečali naše kapacitete, tako da smo v samo enem letu podarili okrog 1700 računalnikov. To pomeni, da smo jih spucali, obnovili, namestili operacijske sisteme in vse ostalo in potem na koncu podarili v glavnem šolarjem. Torej, ko se je vsa ta ponesrečena akcija z digitalnimi boni za starejše in usposabljeni nekako izjalovila, smo mi sam pri sebi rekli, pa dajmo mi na polno pomagati starejšim. Zdaj, če že nimajo možnosti priti po, bom rekel, tej uradni strani vlade začrtani poti do računalniške opreme, pa dajmo kar mi vsem, ki jo rabijo. Ja, v vseh letih, odkar delamo, so se nam pridružili tudi dijaki, ki so pri nas opravljali prakso, kar je bila res super izkušnja, ker smo lahko, tudi sam sem lahko predal kako znanje na mlajšega, ampak je bilo še bolje, ker so se res pravi programerji, ki so pri našem projektu dejavnosti vključeni, znašli v situaciji, ko so lahko predali neko konkretno znanje, svoje izkušnje najmlajšim, ki so kot spužva požirali to znanje, saj je to bilo dejansko njihovo področje šolanja, ne. Tako da to so bile super izkušnje. Žal pa trenutno nimamo še vzpostavljenih pogojev, da bi lahko brez slabe vesti sprejeli kakšne dijake na prakso. Že takrat jih nismo imeli. Ja, izzivov je pri naši dejavnosti kar nekaj bilo že v preteklosti. Prva, najbolj očitna je seveda prostorska stiska, s katero smo se soočali od samih začetkov. Sicer so pa izzivi največji, kako financirati tako reč, kot jo imamo mi, ne. Zdaj, mi to pač delamo že 11. leto, ampak noben pri nas ni zaposlen. In jaz na svoji poti, ki je sicer glasbene narave, srečujem ogromno ene dobre, pozitivne energije in bi jo rad vračal nazaj v družbo. Tako da to je nekako moj vzgib, moja pot, moja smer. Zakaj to delam, zakaj poskušam narediti čim več, kakor lahko. Meni ni rešitve, no. Jaz tudi mnogim, ki mi pridejo tule vprašat, ti lahko kako pomagam, rečem, meni ni pomoči. Tako da, ja, jaz mogoče tule res malo posebno gledam na to, ampak preprosto, deležni smo toliko dobrih zgodb in toliko enih pozitivnih učinkov, da ne smemo nehati. Če imaš 1 uro prostega časa na dan, daj ga v skupnost, daj nekaj malega, kar lahko narediš, očisti si vest, bodi egoist v tem pogledu, ne. To ni pomembno, če imaš učinek naven, potem to naredi. Če lahko še več časa nameniš temu, ga daj. Ker to je pot v prihodnost. Ne bo podjetje rešilo globalnih problemov. Vlade, ne vem, a zmorejo še to, ne vem. Samo posameznik bo, oziroma skupnost. Posamezniki jo pa tvorimo, tako da
pomisli pri sebi, kaj lahko narediš za boljši jutri in to naredi.